Moja zgodba. Dober večer in lepo pozdravljeni, pred vami je oddaja Moja zgodba. Tokrat bo na sporedu 4. oddaja iz znanstvenega posveta ob 100. obletnici rojstva pisatelja, esejista, misleca in profesorja, akademika Alojza Rebule, ki je v dvorani Slovenske akademije znanosti in umetnosti potekal 21. in 22. oktobra 2024. Poglavitni namen srečanja je bil ugotoviti, kako živ je akademikov raznovrstni opus v sodobni slovenski kulturi in zabeležiti sledi, ki jih je svojo osebnostjo pustil v zavesti in ustvarjalnosti zamejskih Slovencev, v številnih generacijah svojih dijakov, v svojih prijateljih in kolegih v Sloveniji in po svetu. Široko zasnovan in odprt koncept je pritegnil veliko število udeležencev različnih slovenskih in italijanskih akademskih in kulturnih inštitucij. Za današnjo oddajo smo izbrali še 2 predavanji, ki se dotikata Rebule kot pisatelja in teologa ter esejista in misleca slovenstva. Tako bomo najprej slišali predavanje profesorja dr. Edvarda Kovača in nato še izrednega profesorja dr. Aleša Maura. Edvard Kovač je filozof in esejist ter frančiškanski teolog, ki bo v svojem predavanju predstavil krščanski eksistencializem skozi delo Alojza Rebule. Pater Kovač se je osredotočil na značilnosti Rebule kot avtorja, njegove filozofske vplive ter ljubezen do slovenske pokrajine in jezika. V svojem delu obravnava tudi Rebulo kot kritika sodobnega nihilizma ter pokaže njegovo iskanje smisla v svetu, ki se zdi izgubljen. Prisluhnimo. Rebulov spopad z ničem ali njegov krščanski eksistencializem. Gre namreč za to, da se je vse življenje, celo do konca dni, spopadal z vprašanjem niča, izgube smisla ali izgube pomena. Zakaj? Ali spopad, bi rekel, z ničem, ki ga ni mogoče nadomestiti s to ali ono ideologijo, s to ali ono utopijo, ampak z etično pogončno držo, ki jo pa zahteva odnos do skrivnosti. In videli bomo, kje vse se mu je skrivnost nekako javljala. No, naj rečemo, da njegov prvi spopad z ničem je pravzaprav bil izgon iz raja. Se pravi izgon, govorim pri spodobi, iz Šempolaja, da je moral iti v šole. In ta njegova nostalgija do Šempolaja, do te čudovite pokrajine, ki jo potem, ta odnos do teh krajev, jih potem celo imenuje kot svoje univerze. To je nekako strašno zanimivo, a ne? Da tisto, kar so včasih imeli, to je pa še iracionalno, to je pa čustveno, to nima pomena, ne? Potem je pa racio, on pa obratno, ne? Čisto postmoderno stališče ima, zlasti v tej knjigi Dve pomladi, ena ljubezen, ki pokaže, da pravzaprav to je vir univerzalnega mišljenja. Videli bomo tudi enkratnega, izjemnega. Njegova univerza se ni začela v Ljubljani, ampak na Pašnikih. No in seveda to nostalgijo do raja, v katerem prepozna, a ne Slovenijo, ga spremlja na vse življenje. Zato večkrat bom potem tudi prišel na Friderika Nietzscheja, ki je dejal, da je moderni čas, čas epigonstva, posnemovalstva, ni izvirnosti, in ker moderni človek ni izviren, so bogovi zapustili nebo. No in ne s temi besedami, drugače je Alojz Rebula dopolnil Nietzscheja, da Nietzsche ni vsega povedal. Pozabil je povedati, da takrat, ko so zapustili nebo, so bogovi pustili nekaj, pozabili nekaj na zemlji. Pozabili so lepoto stvarstva, narave. In tukaj so sledovi lepote,
ki mu vzbujajo presenečenje, navdušenje in, kot sam pravi, nepomrljivo slo po večnosti, po neskončnosti. Se pravi, ta lepota narave mu bo dajala tisti utrip, tisti smisel, tudi v najbolj temni noči brez smisla bo čutil, da lepota vendar je, da jo slutimo. In to je moja osebna interpretacija, zakaj si je želel biti pokopan v Loki pri Zidanem mostu. Vas vabim, da kdaj poromate tja na pokopališče, na njegov grob. Nekaj neverjetnega se mi zdi, to pokopališče je nekoliko na spetini, bomo rekli na griču, ampak ko se človek postavi sredi pokopališča, ima občutek grškega amfiteatra in da ga obdajajo čudovite zelenice, gozdovi, Slovenske gore, in to je pravzaprav podoba njegovega hrepenenja upanja, da on je pokopan na zemlji v domovini, ki jo je ljubil. Ne smemo se bati tega izraza, ampak hkrati še vedno hrepeni po neskončnosti, po lepoti, in ker je hodil v te gore, te griče, iskal to lepoto, se mi zdi, da je bil kakor Mojzes na gori nebo, ki je gledal obljubljeno deželo, v katero sam ni stopil, in Slovenija, ta raj, gore so mu predstavljali tisti izgubljeni raj ali pa obljubljena dežela, v katero upamo, je sedaj vstopil. No, ampak tukaj vidimo, da ko se vrnil, celo pobegnil, iz teh šol, se mi zdi zelo pomembno, da je prvi daljši spis pravzaprav opisuje o tem izgonu in tem vračanju. To je Devinski scholah in se lepo zahvaljujem družini, ki ga je izdala. Čeravno Rebula je rekel, pa kaj se šli to izdajati, saj to je začetni spis, ampak vidimo, da je več kot začetni, Vsa njegova slutna spopada z ničem je že tam. No, ampak videl je, da ni izhod, da bi se vrnil v tja, odkoder je šel, ampak da je to izziv, da je to klic hrepenenja po večnosti, da mora iti dlje, in vidimo naslednjo mesto, naslednja etapa njegovega življenja je bila Ljubljanska univerza, ki se mu je zdela edina evropska univerza, ki mu bo lahko razjasnila vprašanje smisla, ker je pač slovenska univerza. No, in v tem tukaj na Ljubljanski univerzi je našel klasične jezikoslovce, filologe, in moramo reči, da ga je ta Ljubljanska univerza pripravila za njegov poklic. Kakšen izreden pedagog, učitelj je bil, in da je bil srečen v tem poklicu, in v tem duhu moramo reči,